gospod Gidi Kozjek, tudi za vas velja omejitev 2 minuti, prosim, da se jo držite. Naslednja pa naj se pripravi Mateja Rotar. Dobar dan. Zdaj moram vam nekaj povedati, ker še ni bilo slišano v Sloveniji, saj ne v tem državnem zboru. Dobro si zapište. US patent 468665. Vam bom v angleščini prebral. Proof that the US government is experimenting with the weather by altering regions in the earth atmosphere, ionosphere and magnetosphere. Dvignite roko, kdo je o tem že kdaj slišal. Je že kdo o tem kdaj slišal v tem državnem zboru, o tem ameriškem patentu? Nobeden. Jaz bom tožil NATO za škodo na mojih poljščini. Tožil jih bom zato, ker so lansket izvedeli simulacijo napada na mojo parcelo Zlata jama, vojaški helikopter. Tožil jih bom zato, ker mečejo dol pesticide in so mi uničili vse paradižnike. Tožil jih bom zato, ker so mi vrgli dol okužene komarje in klope. Kako bomo rešili podnebne spremembe? Tega patenta pač jih bomo tožili na sodišču. Jaz jih bom tožil za 4000 evrov. Ko boste zaprli zračni prostor nad Slovenijo, boste imeli spet modro nebo. Ste že gledali film Iron Sky? Zakaj so rdeči oblaki? Vam pokažem sestavine, kjere so noter. To si boste sami prebrali. Jaz sem na socialni že 5 let in delam na mest vas. Noter je sulfat, titan, silicijev karbid, kalcijev karbonat, glinica, aluminij, barij. Zaradi aluminija je Alzheimer pa demenca. Rešitev je pa ta, da vas z 8 milijardami dam vse v penzion do 2025. Se boste začeli že enkrat z mano pogovarjati, ali me boste še kar hoteli ubiti? Gidi Kozjek Selinšek, še zelo dolgo bom z vami. Hvala za besedo. Hvala, gospod Kozjek. Prosimo, da se držite pač tem panela, tokrat na tem.